Če bi hodila skup, je rekla, vsa ljubka in mirna, jaz saj bi bil čisti obup, zarokanost neizmerna, če ji ne bi ustregal. Saj vem, da ni hit melodija in tudi princ med princi ne, pa mi vseeno srce razbija in go mazijo po hrbtu ralinci. Pa če tudi ni super dobitek, je frajer kot se spodobi. Hoditi z njim je pravi užitek in ne le priložnosten hobi. V pesniški zbirki Riče gre za soncem mi je bila najbolj všeč pesem Kaj vse je tata. V njej nastopajo mama, tata in Ciciban. Dogajalo bi se lahko tudi pri meni doma. Všeč mi je bila zato, ker mama reče tatu, da je pozabljiv in neroden kot slon. Pesniški opus Marka Pavčka, zajet v pesniški zbirki Z vsako pesmijo me je manj, ni zelo obsežen, predstavlja pa tenkočuten in nezamenljiv glas, ki je, kot je napisal Kaja Dankovič, od pesmi do pesmi zorel. Ki prihaja z nočjo. To je žalostni blues, najčudovitejša pesem. Pomirjujoče valovi po zraku, staplja se vame, me polni. Napisan je z barvo večerne zarje na travnike tvojih oči. Šelestenje tvojih las, moja glasba, gib tvojih rok, je nežni ples nanjo. To je blues, ki prihaja z nočjo in traja na veke. Blues, ki ne pozna juter, umirajoči blues, moja najljubša pesem. Posvečam tebi, ki te najbolj ljubim. Pišem ti jo z vsakim pogledom, z vsako besedo in dihom. Pišem jo na šarenico tvojega očesa, na srčiko tvojega srca. To je blues, ki prihaja s teboj, najčudovitejša pesem.
Naša šola letos že 12. zapored prireja likovno ustvarjalnico, ki se jo udeležijo naši učenci in učenci iz večine dolenjskih šol. Letošnjo likovno ustvarjalnico smo posvetili Marku Pavčku. Prosim umetnostnega zgodovinarja Jožefa Matijeviča za besedo. Spoštovani, že 12. mi je dano, da predstavim vsakoletne likovne nadarjence iz različnih dolenjskih šol, ki vlečejo rdečo nit skozi takšno ali drugačno temo z ustvarjalnimi tehnikami, ki so se jih naučili pri likovnem pouku, vsebinsko, pripovedno ali ikonografsko plat, pa narekujejo dogodki, posredno ali neposredno povezani z mirno pečjo in okolico. Tokrat se je letla rdeča nit okrog mladega, tragično preminulega pesnika Marka Pavčka. Kako so mladi likovniki doživljali in doživeli poeta in njegovo poezijo, ki je zahtevno branje tudi marsikateremu odraslemu, si težko predstavljamo. Kaj je najstniku pomenil vers? To ni nobena pesem, to je ena sama ljubezen, ki ga je v linorezno matrico doživeto urezal eden od udeležencev letošnje ustvarjalnice, lahko samo ugibamo. Bolj neposredno pa so se nekateri odzvali na stih za vsako pesmijo me je manj, ko so se z lastno likovno interpretacijo v slogu nadrealizma poistovetili z omenjenim verzom in ga videli kot pesnikov simbolni obraz, ki se razblinja v nesnovno razsežnost. Pri tih tragičnosti pa razberemo tudi na vtisih z motivi kozemeljske minljivosti, ki jo zrcalijo simbolna pokopališča in peščene ure, česar se dotakne tudi parafraziran naslov odličnega eseja izjemnega poznavalca besedne umetnosti Matjaža Kmecla o pesemvzetju mladega pesnika Marka Pavčka. Kmeclov poklon pesniku velja zlasti njegovemu nekompromisnemu značaju, ki je preziral, kar ni bilo napolno in se ni vrtelo na visokih obratih. Živeti krotko ali kratko. Zanj ni bilo dileme. Kogar bogovi ljubijo, odide mlad. Zanimivo je bilo opazovati udeležence ustvarjalnice pri njihovem delu, ker se je manifestiral skupinski duh sporedno z vrednoto posameznika. Vsako šolo je zastopala skupinica izbranih in nadarjenih likovnikov s ciljem, da s timskim delom ustvarijo skladno celoto. To jim je v celoti uspelo, saj so se dela lotili s takšno vnemo, da se je tu in tam pojavil kakšen žulj na drobnih prstih, ko so z žlebičastimi dleti različnih velikosti razvijali žilavo strukturo linoleja in ga spreminjali v željeno matrico, ki je po zaključeni obdelavi pustila na platneni podlagi žlahten odtis. Izbira platnene podlage kot nosilke grafičnega medija se je pokazala kot odličen eksperiment zaradi svoje specifične strukture. Svojevrstna pa je bila tudi sama predstavitev razstave, ker platna z odtisi visijo na prečno napetih vrveh in se ob mešanju zraka rahlo premikajo. Vedno znova nas mladi ustvarjalci prijetno presenečajo in vedno, vsaj do sedaj, jim je uspelo zastavljene cilje v celoti uresničiti. Ob vsem tem pa je prav in se spodobi, da izpostavimo tudi njihove zadevne mentorje. In nespoštljivo bi bilo, če bi ob tej priložnosti prezrli likovno pedagoginjo mirnopeške osnovne šole Toneta Pavčka, Alešo Sušnik-Škedl, ki predstavlja motor in dušo tega tradicionalnega srečanja mladih likovnikov. Iskrena hvala za njen trud do sedaj in načrte za prihodnost. Spoštovani, hvala tudi vam za vašo pozornost in lep dan še naprej. Hvala lepa. Veliko čast nam je,
da je danes z nami Saša Pavček. Prosim Sašo Pavček, igralko, pesnico in dramatičarko, da se nam pridruži pred mikrofonom. Najlepša hvala vsem, ki ste pripravili tak čudovit program, da me je ganil in do solz in nasmejal. Hvala vsem pedagogom in vsem najmlajšim cepetavčkom in najstarejšim krasnemu pevskemu zboru. Sem kar malo v zadregi, kako naj začnem. Začela bom z dober dan. Dober dan življenje. Življenje visoko, veliko, večno, kličem ti dober dan. In ti ponujam roko za srečno skupno vandranje v kdo ve kam. Skozi solzenja, hitenja, zorenja na severni in na južni tečaj, v dolino solz in na goro vstajenja in vedno znova k sebi nazaj. Dober dan možnosti in dolžnosti. Dober dan posvečena norost. Dober dan, mila ptica mladosti in tvoja pesem, dar in skrivnost. Dober dan življenje, kakor na praznik prihajam v tvoj hram in ti šepetam na uho besedilo zaljubljenih. Rad te imam. Za najmlajše bom prebrala pesem, edino pesem, ki sem jo kot otrok slišala, ko mi je oče recitiral in sem bila na to Marinko strašno ljubosumna. Pesmi je naslov Tista Marinka. Kaj naj dem o jari kači, kaj bi pravil o palači, kjer škrat črni veseljači, ob pijači, godbi mači, pije, poje, vriska, trinka, ko pa pridna ni Marinka. Tista majčkena Marinka, tista strašna potepinka, ki tako grdo se pači, kadar mama ji skrdači, zadnjo platko jo zasači, da za rep spet mačka vlači. Tista punčka, ki ima rdečo kapo, cofa dva, pa skozi zobke se smeji, pa me zmerja in kriči: tone, tone, tralalone, tone, tone, makarone. Ej, Marinka, potepinka, frkolinka, kadar v pest te bom dobil, ti jeziček bom zavezal, ti ušesa bom porezal in te zbrezal, ko nabil. Pa Marinka se zboji za jeziček, za ušesa, saj jo strah tako pretresa, žarke brezove masti, pa prijazno me pogleda in že steče ji beseda. Zdaj povsod bo kmalu belo, potlej sonce sneg bo vzelo, v našem vrtu zacvetelo, v vrtu marsikaj zorelo. Češnje rdeče, črne, bele, sladke in kot pest debele. Če ušes ne boš porezal in jezička ne zavezal, češenj ti takrat bom dala, ker ne bom jih pozobala, tone, tone, tralalone, tone, tone, makarone. In zato ne bom je pil, naj skozi zobke se smeji, naj me zmerja in kriči, saj spomladi bom dobil češnje rdeče, črne, bele, sladke in kot pest debele. Šentjurje, to je moja najlepša vas. Vas med 7 griči. Tam ima zemlja obraz, ki na nebesa liči. Tam se je Bog dotal v radodarnosti
sklonil in lepoto razdal za prijazen pokloni. Tam mi je segla od dlan, drhteča v ljubezni, v sinji cvetoči lan, po kitico pesmi. Tam mi trde noge, tam mi pojejo ptiči in troštajo me mrliči, da z njimi mi bo lepo. Tam med 7 griči je bil v vasi moj dom. Tam se mi vse uresniči, kadar umrl bom. To je pesem o Špančkovi Ani, moji mami, o gruntarski dekli z ljubeznijo, o njeni lakoti in želji po zemlji in njenem odhodu v nebo. Rojenice dolenskih gričev so ji odmerile hud zaklad. Vanjo so položile glad, ki ji telo je in dušo pičal. V dlan so ji dale žulj, v prsi nemirno ptico, da je šla po ljubezen in kruh skozi življenja žalostno veselico, od dnine do dnine, od jutra pa do noči. Zdaj drsi med spomine sredi prednikov v večnosti. Ko je prišel njen čas, je povezala culo in kakor v slovo od nas se sprehodila v minulo, da bi ostala med šmarnico, med polji, med kamni, kot gospodarica z ljubeznijo, kot pesem o Špančkovi Ani. Ostani pri meni, ptica, ne leti na južno stran. Ko se razraste po meni tišina, ne bi rad umrl sam. Ostani pri meni, trta, z vinom, ki ga ne blodi kam, ko pride praznost, mrka in mrzla, ne bi rad umrl sam. Ostani pri meni, zemlja, blatna in težka in prhka od sanj, da se s tabo poslednjič odžejam, ne bi rad umrl sam. Ostani pri meni, žena, položi roko na mojo dlan, preden trzne v slovo od življenja, ne bi rad umrl sam. Ostani pri meni, pesem, pesem sinova, tisti dan, ko se nad me sklonijo sence in ne bom z njim več sam. Pravijo imeti, jaz pravim imeti rad. Govorijo uspeti, jaz ne umreti mlad. Živeti in preživeti, kakor jeder brstič, ki mora zoreti za vse in za nič. Ni glavno uspeti, bolj slavno je ravno živeti in biti rabna kol v verigi rodov. Zdaj pa še nekaj pesmi Marka Pavčka. Zvezda, gledaš jo večno, tedaj se utrne. Z vsakim sončnim zatonom, vsaki večerni zarji, lepota premaga smrt. Pesem je, če si vesel in poješ vesele pesmi. Pesem je, če si žalosten in poješ žalostne pesmi. Pesem je, če si zaljubljen in poješ zaljubljene pesmi. Pesem je, če si obupan in poješ obupane pesmi. Pesem je, če si pijan in poješ pesmi pijancev. Pesem je, če se smejiš
in se pesem smeje s teboj. Pesem je, če skozi meglo pogleda sonce in te poljubi. Pesem je, če si srečen in glasno vriskaš, da te vsi slišijo. Pesem je, če vidiš zvezdo, ki se utrne. Pesem je, če najdeš biser v školjki ali če ga ne najdeš. Pesem je, če je tvoja deklica srečna. Pesem je morje, je vino, so vesele oči, je hrup, je solza na licu, je nasmeh, je poljub, je stisk roke. Pesem je srce, če ga imaš. Pisal bi ti lepe pesmi, same pesmi o ljubezni. Pisal bi ti jih v dvojini, pisal bi jih čisto zate, nikomur ne bi dal jih brati. Spravljal bi jih v svoje srce, da bi tam kaj zaživele, da bi tam kaj šepetale, zaplesale, žrtvovale, prepevale, ustrepetavale, zajokale, valovile, se ljubile, da bi tam kaj vse pomrle. Rad imam sneg, ki naletava. In še zadnjo, ki jo verjetno znate, če ne, boste pa nadaljevali s svojim delom in moram pohvaliti vse učence, kako krasne pesmi pišejo, kako lepo imate vitice Pavčkove. Mislim, da je v Sloveniji to unikum in ste lahko na to ponosni. Mene ste osrečili z vašim odnosom do poezije, do korenin, do slovenske besede in do radosti, do življenja, ki ga prinaša ta šola. Rišem hišo lepe pesmi.